vprašali o novem letu in novem vlogu. Tudi Max vas pozdravlja vse tukaj zadej. Dajmo še enkrat. Dobrodošli v novem letu in novem vlogu. Danes smo šli z našo mini družinico v Planico, kjer se bo naš tim razdelil na dva dela. Večina bo šla tu, v Tamar. Jaz pa bom danes imela ta privilegij, da grem na tekaške, da se malo predihamo in potem bomo skupaj v Tamari spili en kafe. Dobro. Max tudi pravi, da je za, tako da jaz mislim, da moramo jeti. Kar je, itak. Ok, ena malenkost, ki je ful cool pa ful pro, da se upozarja na njo. Tukaj sta table, pešci in ta tabla je kontra kot tekaška proga. Dajte to upoštevati, ne biti luknači. Evo, še malo sem lepisa. Zakaj se reče dolina pod poncami? Zato, ker tukaj nad nami, če vidite, tukaj le gor, tole, to so ponce. Tukaj imate veliko ponco pa malo ponco, tako da boste vedeli, zakaj je dolina pod poncami. Evo, zdaj se že Max počas budil, tako da to pomeni, da bomo počas v Tamarju. Pot za pešce je taka super družinska, tako da zelo primerna za vse, ki imate malčke navihane ali pa če imate tudi širinožne pase prijatelje. Jaz mislim, da bojo čisto si uživali, seveda je predlog, da to destinacijo obiščete med tednom, ampak tudi za vikend ni čist nič manj lepa, tako da v naravi nikoli ne more biti preveč gužve, tako da sigurno ni skoriste. Max je pa po moje tudi super. Evo, meni je uspel že priditi. 3 kilometrčke je od Planice do Tamarja, kar res ni daleč. Ampak vidim, da je tukaj še en tak krogec, da lahko odkrožem, dokler ne prije ta fanta. Ker zapeš pa je le nekaj. Evo, po moje do Tamarja rabite slabo uro. Tako da ostaje takole z dojenčkem, čeprav ne smejan, tako da slabo uro. Pa prav je ena taka super zrak je, pa super ambijent, tako da. Kaj pa vidite tole stvar, kočo, no, tukaj ste pa na koncu, tako da upam, da je Urška že tukaj. Ampak mislim, da je tole na tekaški, tako da zelo bomo pa tekali, kdo bo prva, ne? Mi idemo prva. Hvala, mami. Aj. Depetka. Bravo mi. Kako je bilo? To, pač, tukaj je lepo. Malo, re. Midva sva tudi uživala. Uživala. Ja. Max se je spal tako, da se je imel super. A zdaj bo pa lačen. Ja. Gremo kočo jest. Gremo kočo. Tako, Eva. Iz Tamarja je v bistvu potem res 3-kilometrski spust, tako da edino stvar, ko smo jo polomili, je ta, da fanta nista sabo vlekla sank. Tako da, nič, grem se jaz probleč, prštimat, pa vam povem še par insajderskih, kaj je fajn vedeti, če grete sem na tek na smučeh. Evo, jaz sem preoblečena in tačas, ko čakam na fante, se reka, da vam mogoče povem par informacij, ki bi vam znale priditi prav. Na vhodu v Planico je zdaj rampa, dobite kartico, pejte jo takoj poravnati v Nordijski center, kjer tudi kupite karto za koriščenje tekaških prog. Imejte potem to karto za pesnico, dobite, date okrog roke in če vas nadzornik na progi ustav, ste pokriti.
To je prva stvar. Druga stvar, kar smo ga danes mi rahlo polomili, je to, da če grete takole v dveh skupinah, da grejo eni peš, eni s tekaškimi, je ful fajn, da tisti, ki grejo peš, da imajo sabo sanke. Ker v takem primeru potem se hitreje lahko vrnejo. Normalno. Je pa ta sankaška proga tukaj poznana in zelo lepo urejena. Tretja stvar, vzemite sabo nekaj cekinčkov, koča v Tamarju je odprta. Ful je fajn tam, da vmes spijete kaj toplega, se malo podružite. Četrta, ki pa v bistvu za našo familijo pride upoštev, ker smo med tednom doma, je pa to, da če otešli med tednom in zbirali ure tam okrog enih, pol dveh, obstaja velika verjetnost, da bote uživali sami na teh progah in meni osebno to ogromen pomen. Tako da evo, par informacij, zdaj grem pa nekaj pojest, da bo regeneracija. Zakaj pa nič ne govoriš?